Pozdravljeni v 104. oddaji podcasta BIM Pogovori. Z vami sva Robert in Matevž. Pozdravljen, Robi. Pozdravljen, Matevž. No, tole je prva oddaja leta 2020. Jaz upam, da ste praznike dobro preživeli. Tole sicer snemava še pred novim letom, tako da mogoče se bo včasih zarekla, da ali nekaj je v prihodnosti, nekaj je v preteklosti, kakorkoli že. 2020 se mi zdi, da je eno tako dobro leto za podcaste, še posebej za BIM pogovore. Robi, verjam, da se kar smeji zraven, ampak... Sem se dal na mute. jaz mislim, da je dober, da štartava zelo pozitivno in recimo si zadava nek tak cilj, da po 2020 bo pa tole našo najno bazo poslušalcev malo povečala. Vem, da vas precej posluša to, oziroma veva, da vas precej posluša ta podcast, nekaj vas posluša ali skozi iTunes ali pa na Androidu, na YouTubeu, kanalo, kjer je možno to poslušati, je velik. No, v bistvu bi najbrž oba rada, da se na to tudi prijavite. Še posebej jaz, meni osebno boste naredili veliko veselje, če se boste na YouTubeu prijavili, oziroma pač tamle subscribe ali pa kakšen like udarali, ne? Ampak kakorkoli že, tole je ena, recimo, relativno posebno oddaja, zaradi tega, kar sva rekla, deva izbrati iz preteklih oddaj in teh oddaj je zdaj zelo velik že, izbrati vsak po 5 takšnih, ki so nam nekako ostala v spomenu. Ali zgodovinsko, ali vsebinsko, ali smo se zraven nasmejali, ali smo naredili kakšno, ne vem, po domače povedano slurijo, ne vem. Tako da, Robi, kaj praviš? Boš ti začel? Ali pa, če jaz začnem, kam glih ta prvo? Ne, kaj ti boš začel? Zato, ker imaš prvo po kronološkem vrstnem redu. Jaz bi sam dodal, da so pač rekla, deva izpostaviti vsak eni takih 5 oddaj, ko so si jih res zapomnila, pa bova malo pokomentirala, zakaj so si zapomnila, pa kako rekla okoli te oddaje. Pa bo pa mogoče koga, ki je šele zdaj začel poslušati, spodbudiva, da gre tudi kje za nazaj poslušati, ker je ogromno z teh vsebin je še vedno čist lepo aktualnih. Ja, se to je, mislim, da mogoče se poslušalci ne zavedajo, ampak to je res en tak velik plus, se mi zdi, teh podcastov, kjer je pač to dejanska baza tega je odzadi. Kakšne mogoče niso več aktualne, kakšne pa se mi zdi, da še zmeri zelo dobro stojijo in najbrž bi se, tudi če bi jih danes posnela, zelo podobno pogovor odvijo. Pa jaz bi sem izpostavil, da izbrala sva vsak 5, ena sva sicer izbrala isto oddajo. Ne, pa sem jaz zamenil. Je Matevž zamenil, potem se to sem hotel reči, ampak hočem reči, da bova, mislim, da bo kar dober presek, no, da bova upozorila kar na zanimive teme, ki smo jih že obdelali v teh 100 plus oddajah. Tako. Ja, no, dejva začeti, da namo predolga že za prvi. Za ne prvo bo novo oddaja. Leto prej. Ja. Ja, jaz ne morem mimo čisto prve oddaje, se pravi, to je BIM pogovori brez gosta 12. aprila 2016 svoje objavila. Ni posebej vsebinsko pomembna, je pa prva in zato mi bo najbrž vedno ostala v spominu. Če gledam na dolžino, so imela dejansko nekaj za pol ure govoriti. A se še spomniš? A veš, da se čist nič ne spomnim te oddaje, sploh ne vem, kaj so takrat nakladala in kaj so sploh imela za govoriti pol ure. Je pa ena zanimivost s tem datumom in sicer 12. april je v bistvu rojstni dan mojega očeta. Tako da zapomnim si potem in točno na tist dan imam 60. rojstni dan. To jaz nisem vedel do danes. No, je pa zanimivost. Tako da se bo vedno spomnila nanga, ko bo obletnice, tudi BIM pogovor šli mimo. Ja, v bistvu moram pa reči, ne, v bistvu ja, če morava izpostaviti eno zadevo, o kateri sva govorila, poleg teh načrtov in ne vem kaj še vse. Že takrat so se nekako malo hecala, kaj ti sm pomeni. Ampak med priporočili je bilo najti dober YouTube kanal. Robi, ti si ga priporočil in ta je Bullshit BIM YouTube kanal. Ja, ampak a veže niso potem nič več objavili. A res, ali kaj? Sva pa naredila antireklamo čisto, ali kaj? Ja, jaz sem tist prvi video pogledal tolikrat, da se po mojem sem zaradi mene imel ne vem koliko video, ampak niso potem nič več objavili, ne vem zakaj. No, kaj čmo, ne? No, ampak ja, začetek je bil, ne. No, zdaj, moj prvi podcast, ki sem si ga zapomnil, pa ni bil prvi, ampak bil drugi, ne? In to je bil
bila druga oddaja, drugi podcast, bil v pogovori z Ivom Žagarjem. Zdaj, zakaj mi je ta oddaja tako ostala v spominu ali pa zakaj mi je tako pri srcu? Več razlogov je za to, ne? Kot prvo to, da sva v bistvu po te oddaji z Ivom postala kar dobra kolega, večkrat se slišva, kako rečeva, na zelo različne teme, najmanjkrat obimo, pogosto kaj druga, ampak tudi to, ker je potem Ivo je bil še enkrat gost. Ne? Ja, tudi jaz imam pa tisto oddajo izbrano. Ja, boš potem povedal, ne, katera je to, ampak to, no, ta pogovor je pokazatelj, kako veliko se je spremenil v vseh teh letih, ko mi dosnemamo podcast tudi na področju Bima v Sloveniji, pa z slovenskimi strokovnjaki, med drugim tudi Ivo zamenil, je zdaj že v tretji službi, ali pa četrti, kaj pa vem. Odvisno, kako šteješ, ne? Odvisno, kako šteješ, ampak hočem reči to, no, da to je pokazatelj, da se res dogaja, da je interes za slovenske strokovnjake in da je treba pač vlagati v svoj razvoj. No. Tako, to je, zato mi je ta vdaja tudi pri srcu. No. Absolutno, sej, jaz sem tehto, ali je prva ali je druga, v bistvu pač, mislim, da ima oba dva Iva nekako v fantastičnem spominu, že, če ne zaradi drugega, ker sva ga prvega nagovorila in pregovorila, da je bil gost v nečem, ki nihče takrat ni poznal razen naju dveh, tako da, ja, Ivo bo še enkrat omenjen pol malo kasneje. Ja, no, lahko rečeva, da je oral ledino, tako da Ivo, oral si ledino za vse ostale. Če greva kronološko, pa mislim, je tudi drug svoj podcast, ne? In to je pa ena oddaja, ko sem si jo pa po mojem res najbolj zapomnil in sem takrat bil prepričan, da bo to postalo čisto lepo tradicionalno. Ne? In to je bila 20. oddaja, ki smo jo poimenovali, oziroma Matevš je poimenoval BIM pogovori s priporočili za samograditelje. Bila je ravno v tem času posneta, to se prav spomnim, da smo jo dali ven za novo leto. Ja, 20.12. Tako. Pa nisem preveril, ampak dejansko se spomnim, no, povabila sva pa najenega kolega iz Maribora, Andreja Tibauta, in smo eno uro jamrali o tem, kako je, če greš prenavljati ali pa graditi hišo. In to je meni tak ena oddaja res, ki ni nujno povezana z BIM, ampak ena, ki sem si jo res, res zapomnil. In mislim, da sem še šel potem poslušati enkrat kasneje in sem se prav smejal zravno. Ja, ta je, mislim, jaz lahko bi jih jasno zbrala vsak najbrž vsaj 10, ne? Ampak moram se kar strinjati s tabo, ta je bila ena tudi, ki sem jaz zelo živo, ki smo jo posneli, ker je bila ne toliko BIM-o, kot pa o samem gradbeništvu. In mislim, da je bilo res, mislim, da smo imela še zelo in ti zelo sveže spomine na gradnjo in tudi Andrej je bil v tisti fazi nekako gradne ali priprave na gradno. Tako da ja, to je bilo res ena taka zelo zanimiva, čeprav ne nujno z BIM-om povezana oddaja, tako da ta, če se hočeš kaj nasmejati, greš tisto malo poslušati. Večina je pa res, ne, dejansko tistih priporočil, ki smo jih noter omenili. No, je pa še nekaj bi dodal pri te oddaji, kar verjetno poslušalci ne vedo, ampak oddaja dolgo eno uro, mislim, da ne 3 ure pogovarja. Tista je bila res taka. Smo jo po moje zvečer snemali, ampak smo jo končali malo pred 12. zvečer. Ja, kronološko sva rekla, da greva. No, skratka, to je bila že ta druga. Takšna, no, ena takšna malo za to Andrejevo je bila pa z Martinom Lahom. Se pravi, to je bila po 28. To je bila, no, spet zelo blizu rojstnega dneva. Ta je bila 15.4.2017, se pravi, eno leto smo bili v tem, ko smo govorili potem z Martino Lahom, zelo je. Ta je bolj taka jasno bimovska. Ne? In smo se pogovarjali in o Building Smartu in o IFC-ih in BCF-ih in še najbolj štavžnite enih kratica zraven omenili. Tako da ta je, se mi zdi, zelo aktualna. Še posebej, ki nekako izpostavlja in razne standarde in te lastnosti, o katerih je zelo pogosto govora, se pravi neki property serverjih in smo tudi, se mi zdi, da na LA še posebej v zadnjem času so naredili kar veliko
s temi lastnostmi, ki jih v bistvu pripenjajo na te elemente in to zadeva povezali potem z SQL bazami in tako naprej. Tako da enkrat bo tudi o tem pripravljal dajo, ampak ta z Martinom je bila, se mi zdi, taka, ki je odprla cel kup enih stvari, pa večina teh še zmeri ni rešen oziroma niso rešene, tako da se vedno splača tole poslušati. Ja, a veš, kaj se jaz najbolj spomnim te oddaje? Pa nisem šel nič gledati, pa nič poslušati za nazaj, ker nisem niti vedel, kaj je Matevš izbral. Pa tudi jaz sem razmišljal o tem, da bi dal ta podcast med svojih 5 najljubših, ali pa tisti, ko sem si jih zapomnil. No. Takrat so še sprašvala najne goste o tem, kaj BIM z njih pomeni, pa tak naprej, pa katera BIM orodja uporablja, pa to. In jaz se prav spomnim dveh odgovorov, ki jih je Martin podal. Ne? In prvo je bilo tisto, katero BIM orodja uporablja, se spomniš? Kjero največ uporablja? Excel, evo, točno to. To si jih ful zapomnil. Drugo je bilo pa njegovo videnje, kaj je BIM. To sem tudi, to pa še dalje bolj se kaže, da je to res, kar je on takrat rekel. No? In je rekel BIM, jaz smo se jecali, je to proces, je to model, ne vem kaj vse. Ne? Martina je pa čist sezu in je rekel, ne, to je za mene digitalizacija gradbene panoge. Ja, res je, v bistvu tam smo neko kratico pogrundali DGP. Tako, no in to digitalizacija gradbene panoge, če dalje bolj se kaže, da je imel še kako prav. Ja, in to je bilo 2017, se pravi, časa nazaj, oddaje nazaj in se mi zdi še zmeri, če hočete dobiti nek tak zelo hiter pregled nad BIM-om kot takim, mislim, da je to kar dobro oddaja. Tam se splača nekje začeti. Potem pa, če gremo kronološko, si spet ti, ne? Res, jaz spet. Ta je pa moja, ja, res je. Ta je pa anti-BIM-ovska. Ampak je meni na dušo pisana. To je pa 57 oddaja, ko so se pogovarjali z Matejem Golobom. Matej je v bistvu soustanovitelj agencije Corpo Hub. Skratka, neka agencija, ki skozi ta agilni način, pa v bistvu ima mentorstva in tako naprej, pomaga raznim startupom najti pravo pot ali pa svojo pot. Tako da je tista oddaja meni, kot rečeno, na kožo pisana, zato je, ker mi je ta, vsaj teoretično, ta del agilnih metodologij, raznih skramov, linov in podobnih stvari zelo znan. Tako da jaz sem zelo užival takrat, no, ko smo govorili z Matajem. Ja, jaz, ko sem videl tole napisan, se nisem po prvi spovedan spomnil, katero oddaja, zdaj pa točno vem, katera je. Ker sem se takrat počutil tako tretje kolo, se vizi tako, ko ste vidva debatirala. Tudi zato se spomnim. Ja. Če gremo zdaj kronološko, ne, sem zdaj jaz na vrsti in tista oddaja, ki sem jaz tudi zelo zapomnil, bila 72. oddaja, ker so gostila sama Petra Medveda. Takrat je bil še povezan s podjetjem Lineal, pa imel je funkcijo v CBIM-u, zdaj ne vem, kak je trenutno status. Ampak zakaj sem si jaz zapomnil to dajo? Zapomnil sem si pa zato, ker sem v bistvu prvič dojel nekak to politiko, ne dojel, ampak malo bolj razumel to politiko zadej za, mislim, politiko v narekovajih, zadej za CBIM-om in IZS-em in tak naprej, no. Ne vem, tam je bilo kar ene par takih stvari, ki jih je najin gost pojasnil, ko jaz nisem vedel, da se to zavedajo, no, znotraj teh društev, inštitucij, organov, kakorkoli. In to je ena taka zelo, zelo zanimiva oddaja, ki se splača poslušati, če hočete pač videti malo ali pa razumeti malo to BIM pokrajino, vsaj v letu, mislim, bo to 2018, ne. Ja, to je bila zadnja oddaja, 2018, se pravi pred dopusti, julija. Se mi zdi, da sva prav čist posebej svojo še tisto dala ven. Podaljšala, ja. Ja, je pa tako, ne, da ta oddaja je bila posneta po tistem BIM forumu, se pravi v juniju, začetku junija je bil BIM forum 2018 na Bledo. No, pod tistem, kjer je pač samo predavanje in o BIM priročniku in
vseh teh stvarih, no, o akcijskem načrtu, ki je bil takrat zelo aktualen, pa še zdaj je, no, ampak kakorkoli že. No in takrat so v bistvu prav s tem namenom povabila v oddajo, da pač vse te stvari pojasni. In mislim, da si tako, kot si rekel, tudi jaz prvič dejansko pogledaš ta BIM, pa Slovenijo, pa procese oziroma pač uveljavljanje BIM-a v Sloveniji skozi neke druge oči, z neko drugo razumevanje in ne misliš samo zgolj skozi neko tehnično implementacijo BIM-a v podjetjih, ampak bolj za neko metodo oživljene gradbeništva na splošno v Sloveniji, kot pa sam BIM, če ga vsamemo zelo tehnično. Ne? Tako da se čist strinjam s tabo, v bistvu ta nekak bolj ozadje vsega tega dogajanja je postalo bolj jasno in se mi zdi, da ga večkrat omenja ali pa posredno omenjava, kot da v bistvu BIM je treba razumeti tudi kot neko marketinško urodje za dvigant slovensko gradbeništvo na en nov nivo, na višji nivo, kot je pa prej bil v bistvu v ne vem, zadnjih desetletjih. Imel si pa eno zelo dobro, če ne vem, če imaš slučajno odprto v bistvu zapiske, pa ne upomnim poslušalce, da se te stvari lahko najdete na internetu na bimpogovori.si, tam so vse oddaje zapiski vred, ne? In med zapiski za to konkretno oddaje je Robi med priporočili rekel zelo eno globoko misel, ne? Robi, a imaš tam odprt slučajno? Nimam. Nimaš, no, ti bom jaz prebral. No in Robi je navedel naslednje. Ne? Iz dolg časa se običajno rodijo najboljše ideje. To je bilo meni priporočili napisano. A res? Tako. Ja, res. Tako da, Robi, absolutno se s tabo čist strinjam in trenutno v teh prazničnih dnevih mi doma zelo skrbimo, da bomo imeli zelo dolgočasne zadeve, zato da se bo rodile fantastične ideje. Sem pa globoko misel. Ja, res je dobro. Moram reči, da se tega ne spomnim. Lahko bi se delo, da se spomnim, ampak se ne. Očitno vem. Robi, tok, da ne bo, a veš, če boš dajel precepo, v bistvu, a imam jaz kakšno globoko misel, v bistvu, bi se lahko vrneš na 72 oddaje BIM pogovor in to je res lej, globoko in zavedno vela. Si bom dal na vizit. Jo, ne bo podpis v bistvu, imajla. Podpis, ja, tako. To. Ok. Da si ti. Zdaj sem pa jaz. Ja, no ta je spet ena, sam posredno vezana z BIM-om. V 83. oddaje so gostila soustanovitelja podjetja Kobi Labs, Andreja Kogoška in pa Uroša Barliča. Tako da smo kar precej govorili na temo razvoja recimo BIM-ovskih rešitev in programiranja splošno. Tako da z njimi smo se srečali tam na... Ne, nismo se srečali, v bistvu smo se zgrešili v Mihno, takrat na BIM Worldu. Ampak smo se nekako dogovorili, da se absolutno da bosta gosta in imela sem priliko jih tudi obiskati v pisarnah, tako da tam sicer niso prav kazali, ampak pa smo pa posneli kar konkreten podcast oziroma oddajo. Ja, pač to je pa en pogled na BIM z vidika programerjev, ki tudi mislim, da moraš vse vidike zaobjeti, da potem lahko vidiš, kaj vse BIM je in kaj bi lahko bil. Se mi zdi, da je takšno razumevanje ali pa v bistvu zelo pragmatično razumevanje tega. Oni so, se mi zdi, bolj v voda še zmer neke teh cestogradne, ne? Saj, tako sem si zapomnil, mogoče Robi. Ne, to oni so predvsem delali zdaj z BrickSCAD-om, pa imajo tudi neke Revit tools-e pa to, tako da so no, tiste Revit tools-e, ja, ampak v bistvu, no, ta BrickSCAD sem si bolj zapomnil, pa v bistvu se mi zdi, da sem
Si zapomnil takrat, ko je Uroš kazal, kako imajo tam, da ko trasa potegnajo, pa imajo pol te izkope, pa vse to poračuna program sam v bistvu in to vse nariše sam, glede na, na podlago. Tako da ja, no, zaradi tega sem mogoče bolj v mislih imel to cestogradno. Ne? No, naslednja je moja, no, to je pa 85. vdaje, se pravi dve vdaje kasneje, smo pa z Žigo Turkom govorili o gradbeništvu 4.0. Zdaj, zakaj mi je ta tako zelo ostala v spominu? Če povem po pravici, zaradi tega, ker me več ljudi, ko me je videl na raznih dogodkih, pobaral o te vdaje, se zahvalil za to, da smo to obdelali in prav spomnim se enega poslušalca, ki mi je rekel, da je točno to, kar je Žiga rekel, da ta, on tudi on tak dojema in BIM in industrijo gradbeno in tak naprej. No. Zdaj tisti, ki pa morda ne veste, pač v gradbeništvu 4.0 se pojavlja nek nov buzzword, nek nov termin, ki mu rečejo digitalni dvojček, ki ni čisto BIM, ampak v smislu gradbeništva pa pravimo, da digitalni dvojček je enako BIM. In prav, ne vem, to dajo se res plača poslušati, ker je tako skoncentrirano okrog ene teme in je zelo tako kar podrobno razdelamo. No. Ja, in moram reči, da te digitalne dvojčke, to je dejansko buzzword, ki se trenutno pojavlja povsod, recimo tudi na preteklem BIM-worldu v Minhnu, vsaka druga stojnica je omenila te stvari, ne. In seveda je BIM model osnova praktično, kamor se vsi te senzori in vse ta povezovanje nekako uklapljajo in jasno to povezavo z realnim objektom potem in s tem navideznim objektom, kjer na koncu to pride ta nek digitalni dvojček, v bistvu kakorkoli že temu hočeš reči. Se mi zdi, da to vsi neki propagirajo in veliko teh ponudnikov, ne vem, tako zelo direktno pove, da je to pač to, kar oni ponujejo. In je, skratka, bo še najbrž nekaj časa menil, da se bo videl, ali je kje od tega. Odvisno, ne več, tudi od, ne samo od BIM-a kot takšnega, ampak predvsem od povezljivosti, pa od senzorjev, pa od pripravljenosti investitorjev, uporabnikov, da bodo opremali te objekte, senzori in z kamerami in ne vem že čem v bistvu. Tako da bo zanimivo. No, zdaj pa pogledaj ta, kak je shameless self-plug. Ravno v zadnjih dneh leta 2019 je bil objavljen en članek, ki so ga napisali z Živo. Objavljen je v reviji EBR, mislim, da to je Economic Business Review, ki ga izdaja ekonomska fakulteta. Nažalost je v angleščini, ampak jaz mislim, da vsi znate angleško, no. Govori pa o potencijalu gradbeništva 4.0, pa kaj lahko to pomeni za gradbeništvo, kje so že principi uporabljanja gradbeništva, kje so še priložnosti in tako naprej. Tako da, če koga zanima bolj poglobljeno o tej temi, lahko si pogledati iz članek. Bova pa polinkala tudi, ne? Lahko tudi polinkala. No, zdaj, če smo kronološko, sem spet jaz, no, in to je bila potem 90. oddaja, očitno smo tam okrog 80-90 bila zelo, zelo produktivna, pa v takem obdobju, da smo imela srečno roko pri izbiri gostov. Pa se mislim, da ni bilo niti ena oddaja, da bi imela nesrečno roko. Ne, v bistvu, vse sem hotel reči, ne, da tistih, morda se bo kdo, ki je bil v gostih, zdaj skoraj počutil, ne vem, da bo slabe volje, zaradi tega, ker pa njega nismo omenila. Ni to razlog, v bistvu, da imamo slabe izkušnje ali pa kaj podobnega. Vsi so bili fantastični gosti, sva pa pač v tem trenutku te izbrala. Ne, tako da... Ja, jaz moram reči, da sem si parkrat premislil, tako da sem mogel kar malo izbirati teh pet. Veliko lažje bi jih izbral 20, no, ampak ok. No, to je pa 90. oddaja, ki so jo naredila z gostom Davidom Lozejem. Tisti, ki ga morda ne poznate, on je odgovoren za večino teh najbolj dodelanih knjižnic za Arhiket. Zakaj sem si pa zapomnil res ta, konkretno ta pogovor? Pa je bila še ena oddaja, ki je bila v bistvu ena od redkih videokastov. Ja, tako je. Z najenim gostom, ampak ne, jaz govorim o tisti
oddaji, ki smo imeli pogovor. No, jaz sem si najbolj zapomnil zaradi tistih postranskih zgodbic o tistih začetnih časih Arhikeda, pa kaj se dogaja, pa o celih firmah, ki so na področju Jugoslavije delale, pa kako so prodajali neke rešitve Američanom, pa tak naprej. V glavnem, zaradi teh stvari sem si še posebej zapomnil ta podcast in jaz res v tem trenutku, Matevž, Deva, si zadati, da Davida spet povabimo, pa da še kaj nam pove iz zakulisja, predno se tej tehnologiji rekel BIM. Ja, se strinjam. V bistvu jaz sem hotel tudi to izbrati, predvsem mogoče v povezavi s tem, da so z njim dejansko posneli tis video, kjer je pač pokazal nek majhen delček razvoja BIM knjižnic za Arhikad. In smo govorili o GDL in programiranju in ne vem, še podobnih stvarih, ampak ja, ta podcast je vsekakor en izmed tistih, kjer lahko poslušalec dobi vtis, koliko časa se okoli tega BIM-a temu, ker zdaj mi BIM rečemo, koliko časa se je to že delali in kakšne napredne rešitve so obstajale v, ne vem, v Jugoslaviji še. 90. Ja. Takrat, ko nihče še BIM sploh ni vedel, da obstaja, ne? Tako da je res, in so imeli takrat povezave z bazami, če se spomniš, je to pravo. Tako da je, mislim, res super oddaja za en tak zgodovinski pregled na tem področju, zaprav geografsko, no, področju Slovenije, Jugoslavije, v bistvu, kakšne rešitve so takrat obstajale tukaj, ne? Ja, še švercanje smo omenili. Absolutno, to pa brez tega se pa ni dalem, v bistvu, to bi mogla enkrat, mogoče žigata poklica, zato, kaj, veš, vse nje ja, na programero kakšno igrca pametna v svojih časih. Zdaj bi mogli tisto igrca v bistvu predelati za iPhone, to bi bila svetovna uspešnica. Ja, lej, ga bomo vprašali, če še ima kje izvorno kodo. No in zadnja, deseta v izboru telih najenih oddaj je pa se pač je treba na obletnico obregan, se pravi, to je pa stoto oddaja, kjer se je spet posnela z Ivom Žagorjem. No in smo takrat sicer imeli, se mi zdi načrt posneti eno tako pregledno oddajo, kaj se je dogajalo, pa kako se je vse skupaj začenjalo, pa tako naprej, ampak na koncu smo pristali pa pri programskih omestnikih. To je bil pa tak offline čist v bistvu. Tako da poslušalci, ki zdaj to poslušate, ali pa morda, če vas zdaj pogovarjamo v goste, ne boš bomo imeli plan v bistvu, kaj bi radi, o čem bi radi govorili, ampak zna se to zapelati čisto v eno tretjo smer, odvisno od tega, kako smo prvoli. Ne? Ja, pa kaj se nam zdi zanimivo. Točno najpogostejši stavek po koncu snemanja, ki ga slišal najni gostov, je, da to je bilo pa čisto prehitri mimo, pa da smo se pogovarjali čisto druge stvari, kar so pričakvali, ampak pač tako je. Ne? Ja, ampak se to, mislim, mi da imamo v samem naslovu, kjer piše BIM, kaj to je sploh, kaj BIM pogovori so, ne, da je to podcast, v katerem se pač midva sproščeno pogovarjajo o informacijskem modeliranju zgrad, informacijsko-komunikacijskih tehnologijah v gradbeništvu, kar pomeni, da se lahko pogovarjamo o čemarkoli. Ja, ampak Matej, po 104. oddaji se ti še vedno jezik zapleta tistih informacijsko-komunikacijskih tehnologijah. A nisi opazil, da sem po moje, ne vem, kjer je 80. oddaje, nehal to govoriti. Ja, sem, pa zato ne. Mislim, jaz si te oddaje, sem si zapomnil zato, ker je se vedno super pogovarjati z Ivom, ki ima ogromno nekih zgodbic, ne. Pa tudi zaradi tega, ker si nikoli nisem mislil, da vam ide do stopa Rinla. Zdaj, tisti poslušalci, ki navredno spremljajo, vejo, da tam med stopa 101. je bil kar dolg premor, ne. Zdaj, o razlogih ne bi zdaj na tem mestu, ampak... Ne, danes bo zelo pozitivno, ne. Ja, tam smo zelo pozitivno. Sva takrat sva imela dolg čas, zato da se lahko prišla do novih dobrih idej. Tako. No, ampak kaj sem hotel to vprašati, pa to ne, zdaj za konc bi to vprašal, zdaj sva obdelala teh najni vsak po pet oddaj, ne. Ampak moje vprašanje je bilo, misliš, da bo prinila do 200? Lej, Robi, absolutno, jaz v to ne dvom. Jaz sem pa rekel, pustimo dolg čas v čas. Pa ne, v bistvu je vse tako, kot sva se že pogovarjala.
dejansko takrat, ko, recimo, da je bil en mesec okola, pa da po moje dve vdaje niste bile. Res po najnem tem urniku na 14 dni, vsak, ne vem, drugi torek in tako naprej. Moram reči, da sem to pogrešal. V bistvu pogrešal sem ne toliko snemanje, kot pa pogovarjanje z ljudmi v bistvu iz prakse, z ljudmi, ki se dnevno ukvarjajo z problemi, ki jih BIM prinaša. Pa so to lahko zelo tehnični ali pa manj, niti ni toliko pomembno kot to, da v bistvu imaš neko mogoče tako, ne bom rekel direktno povezavo, ampak saj dejansko dobiš neke nove ideje, ki jih lahko potem konc koncev komponiraš in v svojo raziskovalno delo in to prenašaš študentom. In jaz mislim, da je to nekako vsaj delno se zaključi krog nekega prenosa znanja v bistvu na ta način. Drugač smo enostavno odsekani iz preveč in zato sva tudi konc koncev ta podcast sploh začela snemati. Ne? Ja, no, to si zdaj zelo lepo povedal. Tako da tisti, ki mislijo, da smo mi dva imela kakve druge namene s tem podcastom, sploh ne, ampak namen je bil povezovanje pa izmenjava izkušnje informacij. In jaz mislim, da je kar uspelno, sploh glede na odzive, ki dobivamo še vedno. Res je, ampak cilji so ogromni, ne, za leto 2020. Ja, bo treba začeti delati. Mislim, da je to za tole današnjo dajo. Raj ne bom pogledal na uro, zaradi tega, ker sva spet govorila več, kot sva najbolj še začetka mislila. Ja, da povem, Matej, še nečetve, ko se je pol urce pa bova konca. Ja, to je tak, ja. Zdaj, če pogledam na uro, to že skoraj eno uro mimo. Skoraj. Robi, ampak ker verjam, da bojo poslušalci me kaj za pokomentirati na najni zbor telih oddaj, kam ti lahko pišejo. Ja, zdaj mora tako, ker vsi na YouTube pa to subscribe. Ne? Ja, ja, to, pa, ne, ne, pa like, subscribe. Ja, ne, dejte postaviti, resno, to je bilo pa res fajn, da bi postavili mogoče na me, kjer je pa vaša najljubša oddaja, ali pa kjer so najljubše tri, pa mogoče še pokomentiramo. Pa mogoče koga povabimo, pa skupi pokomentiramo, pa tak naprej. Ne? Dajte mogoče povedati, kjer vam je najljubša, pa zakaj. Pa da vidimo, če imamo isti okus. A oziroma, da vidimo, če so se nam iste stvari zdele zanimive in pomembne. Ja, tako. Skratka, Robi, kam ti lahko piše? Ja, robert@klinc.net, to je to. Ali pa na info@bimpogovori.si, da spet Matežu vzamem line. Odlično. Ampak jaz moram, sem rekel zdaj, ko sem se pod navednicami pripravljal na to snemanje podcasta, sem rekel, ne, zdaj bom pa res. Vsakič bom rekel, da se morajo prijaviti, pa na YouTube se morajo subscribe-ati in tako naprej. Ne? Tako da je, ampak resno. Bi bilo zelo lepo, če ne drugega se bom ide malo pomirila. To je to za tole prvo dajo leta 2020. Zdaj to snemamo še pred novim letom, tako da ti lahko še želim novo leto, v bistvu vseeno, ne? Čeprav zdaj to poslušaš. Če boš prej poslušal še enkrat slučajno po novem letu, ampak ja, sam to, da boš vedel, da sem ti vožil za nov let. Ja, pa upam, da boš tudi živo. Ni da poslušalce nahrečeva tako srečnega, pa zdravega, pa vse dobro uspešno. V letu 2020. Tako. Ne bova skovanke kakšno bimovskega leta 2020 rekla, ne, ker to je bilo preveč osladno, ampak prijavite se pa vsem lahko na BIM pogovore. Lahko pa ti še enkrat rečeš IKT. Ne, to naslednji oddaj. Robi, adijo. Adijo.